Za tabornike je narava v bistvu naš dom, glavni prostor, kjer izvajamo vse naše aktivnosti in lahko bi rekli, da v bistvu živimo v naravi in z naravo, ker tudi se učimo, kako uporabljati stvari v naravi, ampak brez, da bi preveč v bistvu škode naredili, da ne pustimo sledi za sabo. In to je v bistvu največji čar, da spet gremo nazaj k nekim osnovim, tej osnovni človeški potrebi, po temu, da je zuni in je sam, raziskuje in je v nekih realnih situacijah, da res more v bistvu uporabiti vso znanje, ki ga ima, da v bistvu živi skupaj z naravo.